Novi digitalni mamograf bo tako že v naslednjem mesecu nadomestil več kot 10 let stari analogni aparat, s katerim so v teh letih odkrili čez 300 rakov dojk. Aparat, ki je tu poleg nas, zagotavlja vrhunske slike z nizko obremenitvijo žensk z žarki. Poleg tega nam omogoča dober prikaz rakov tudi v tistem delu dojke, kjer so najtežje dostopni. Višja zanesljivost, ki jo doslej z analognim aparatom niso zagotavljali. Z veseljem sprejemamo to, ne samo jaz, verjetno vse ženske, ki potrebujemo to. Ne. Ja, preventiva je preventiva, ne. Ta je tista, ki nas opozori, da pravočasno ukrepamo. Ne. Naši pacienti, naše zdravstvo to potrebuje in jaz mislim, da bo to res zanesljiva metoda. Z novim aparatom bodo skrajšali tudi čakalne dobe. Te so še lani znašale več kot leto dni. Na novem aparatu bodo zmogljivosti seveda večje in bomo lahko na ta način skrajšali čakalno dobo. Ali bo to 20% ali 30%? Bogatejši pa so tudi za nove prostore. To je res enormno pridobitev. Na eni strani pridobimo slikovno diagnostiko, ki je tako za naše zdravnike kot za bolnike. Služba za pneumofiziološko dejavnost dejansko prihaja v nove prostore. Opremljena bo tudi zelo sodobno laboratorij, prav tako. Selitvijo v nov prizidek so tako omilili tudi prostorsko stisko. Med drugim so tako dodatne prostore pridobile zdaj prenatrpane ginekološke ambulante.